Najprej vas na začetku vabim k ogledu kratkega filmčka, ki ga je prav za to priložnost posnel Radio Triglav. Na njem boste videli dva dijaka srednje šole Jesenice in pa priseljenca iz Makedonije, ki je tu že nekaj let. Prosim. Jaz sem Medin Mušić, prihajam iz Bosne, obiskujem tretji letnik strojni tehnik. Tukaj sem prišel prvoletnik septembra, na začetku šole. Kaj pa pozitivne izkušnje, ki si jih opazil? Priselil si se v prvem letniku srednje šole, že tako je precej velik preskok med osnovno šolo in srednjo šolo, mogoče sploh med državami. Kaj je tisto pozitivno, kar si opazil? Ja, opazil sem, da so mi veliko pomagali. Ja, popravljal sem, ko nisem vedel, veliko mi pomagali. Vse je bilo super na začetku. Mislim, tako malo je težje bilo za učiti se, ampak navadil sem se. Kaj pa recimo izven šole? Ja, izven šole sem imel prijatelje, slišmo ven, normalen šport, fuzbol pa to. Pa imaš mogoče kakšno idejo, kaj bi bilo potrebno spremeniti, da bi se mogoče počutil še bolj sprejeto, da bi bilo lažje za priseljence? Ne vem, meni je vse bilo super. Sprejeli so me, pomagali so mi. Jaz sem Majla Fajkić, doma sem z Jesenic. Na Jesenice sem prišla 3 leta nazaj iz Bosne. Preselila si se sredi srednje šole. Ja, prvi letnik sem končala v Bosni, pa sem prišla v Slovenijo v drugi letnik srednje šole. Ja. Pa klejno so me ful dobro sprejeli v razredu, tako kot v šoli. Ravnatelj je bil takrat, šola se je ful zalagala, kakršnokoli pomoč sem rabila, sem jo dobila. Tudi tečaj smo imeli slovenščine na šoli. Ne vem, imam ful dobro izkušnje. Pa zdaj zaključuješ z maturo? Ja. In je mogoče težje, lažje, pa si se navadi? Pa ne toliko, ja. Itak se slovenščino že naučiš, jaz sem se naučila v treh mesecih, pa tako zdaj na maturi. Malo je težje, ampak se da, če imaš voljo, pa cilj. Kaj pa bi bilo po tvojem mnenju mogoče treba spremeniti, da bi se počutila še bolj sprejeta, če je kaj takega mogoče? Ja, ne vem, če se mene osebno vpraša, jaz ne bi nič spreminjala, ker šola, kakor se je lahko, se je zalagala, pa tudi sprejeli so me, tako kot v šoli, so šolci, tako tudi v zunaj šole. Dobila sem prijatelje, ne vem, niso delali razlik med mano pa med tem. Sem Marjan Antić, prihajam iz Makedonije in v Sloveniji živim že nekaj let. Kako to, da ste se odločili za pot iz Makedonije v Slovenijo? Odločitev je bila po naključju iz moje nekdajne želje za odhod v tujino. Kakšne pa so vaše, recimo, pozitivne izkušnje ob prihodu v Slovenijo? Kako vas je sprejelo okolje? Pozitivne izkušnje, ki jih doživljam še dan danes, je to, da srečujem veliko pozitivne, solidarne in dostojanstvene ljudje. Veseli me to, da te ljudje začutijo empatijo in iz človeka izvlečejo ter izpostavijo pozitivno plast vrednote človeka. Kaj pa bi recimo spremenili po vaših izkušnjah v prihodu v Slovenijo, da bi bilo mogoče ostalim priseljencem, ki šele prihajajo, mogoče lažje? Iz svoje izkušnje bi omenil, da se rad prilagajam med različnimi kulturami, še posebej med slovensko kulturo, ko se že nahajam v Sloveniji. Učenje slovenskega jezika, cenim drugačnosti, cenim in spoštujem svoje delo in skratka se trudim po vseh močeh ravnati dostojanstveno na vsak korak.
na ta način se lahko odpirajo nove življenjske priložnosti. Pride do boljša samozavest, zadovoljstvo ter občutiti miren dih v tem obilju. Gospod Tomaž Tomencinger, župan občine Jesenice, kakšna je pravzaprav multikulturna izkušnja Jesenic? Ja, najprej lep pozdrav tudi v mojem imenu, lahko rečem predvsem pozitivna. Jaz sem večkrat ponosen na to multikulturnost, ki je na območju občine Jesenice in to tudi večkrat povem javno. Mislim, da glede, ki je treba povedati predvsem to, da potrebe gospodarstva, ki so bile na področju občine Jesenice, govorimo predvsem o železarni, govorimo o železnici in usporedno tudi z mejo, ki je bila sredi Jesenic, z vsem službami in carine in špedicije, to je nekako prepleteno bilo tudi s potrebami po delovni sili. Tako da moramo priznati, da teh delavcev ni bilo na področju bivše občine Jesenice, tako da so potem službe nekako pripeljale to delovno silo na območje občine Jesenice. Tako da lahko rečem predvsem to, da ti ljudje so se vključili v ta kraj in to potrjuje tudi preko dejansko delovanje bodi si na športnem, kulturnem in pa v končni fazi tudi preko tem dogajanju, ki je usporedno s to zgodbo. Mi smo se odločili, da kot občina preko Zavoda za šport in pa mladinskega centra organiziramo tudi preko multikulturno mavrico. Naj povem, da v tem delu povezujemo vsa kulturna športna društva na področju celotne občine in lahko rečem, da to je že devetič letos, smo ravno zaključili v teh dneh in lahko rečem, da je bil zelo dober odziv in praktično dvodnevni preko ta festival teh društev na področju občine Jesenice. Mogoče bi še omenil to dejstvo, da tudi ti posamezniki se potem vključujejo v politično delovanje, kar je tudi pozitivno, se v končni fazi so Jeseničani, živijo tukaj in tudi preko želijo prispevati tudi svoj delež na tem političnem delu. Tako da lahko rečem predvsem pohvalno in pa čestitke vsem, ki so tako pa drugače vključeni v razno razna delovanja na področju občine Jesenice s ciljem, da bi vsi skupaj bolje živeli na tem področju. Hvala lepa, dr. Gregor Lesjak, direktor Urada za verske skupnosti. Praktično boste predstavili povezavo različnih skupin priseljencev s prakticiranjem njihovih veroizpovedi. Govorili boste o islamski skupnosti, potem seveda kot o sestavnem delu slovenske družbe ter o vključevanju teh skupnosti v širšo družbo. Kot to vidite in razumete stališča sociologa religije in javnega uslužbenca zadolženega za področje verske svobode. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Jaz bi vsaj na začetku, pa tudi glede na razpravo, ki je potekala malo prej, vendarle na začetku postavil mejo. Čeravno smo jih prej odpirali oziroma se pogovarjali o tem, kako jih narediti lažje prihodne. Če namreč govorimo o prebivalstvu islamske veroizpovedi v Sloveniji, potem je prav, da povemo na ves glas in razločno, da ne govorimo o nekom drugem, da ne govorimo o priseljencih in da ne govorimo o težavah z migracijami, pač pa govorimo o sebi. Lepo prosim, ne polemiziram s teorijami migracije, ampak želim razpravo spustiti samo na bolj temeljni nivo. Če namreč ne bomo razumeli sebe, bomo imeli v komunikaciji z drugim še večje težave. Ne? Povedati želim, da so, ali pa opozoriti, da so prebivalci islamske veroizpovedi so konstituirali slovensko državo. Udeležili so se plebiscita v 90-ih letih. Našo državo so, če se ozremo samo na prihajajoče
oziroma ravno potekajoče obletnice. Ne? Zdaj smo imeli 100 let začetka prve svetovne vojne, začeli vsaj dokumentirano poseljevati po koncu Soške fronte. V 70-ih letih minulega stoletja beležimo prve večje generacije, kar pomeni, da je danes med nami druga generacija v polni moči in da prihaja oziroma je z nami že tretja. Ne? Torej, če govorimo o pripadnikih islamske veroizpovedi ali o kateri izmed islamskih skupnosti, govorimo o sebi. Slovenska zgodba ni ena, pač pa jih je več. V sociologiji tehnično s verskim skupnostim, nekaterim verskim skupnostim rečemo imigrantske oziroma etnične skupine. To so skupine, ki pridajo za priseljenci, skrbijo za njihovo duhovno, zelo pogosto tudi kulturno in etnično in zgodovinsko dobrobit, ki se praviloma s širšo okolico, z novo okolico ne ukvarjajo, vsaj v tem oziru ne, da bi si iz nje poskušale pridobiti nove člane. In takih skupnosti imamo v Sloveniji kar nekaj. Naj recimo upozorim na srbsko pravoslavno skupnost, ne, ki je pravzaprav mešanica obojih. Prvi, ne, pravoslavni, se veste, se naselijo na območju Bele krajine z uskoki, večji del pa kasneje z vojsko kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev v osrednji del države. Na istem območju imamo grkokatoliško cerkev, ki je danes vključena v našo največjo, ne, v katoliško cerkev. Na samem vrhu Slovenije imamo reformatorsko skupnost, mađarsko govorečo, ki je tam odnekdaj. Ne glede na velikost teh skupnosti, lahko poenostavimo, ne, in povemo, da so vse majhne, saj če kadar skušamo opisati religijsko podobo Slovenije, ne, s prevladojočo, res močno prevladojočo večinsko katoliško cerkvijo, ki jo, kot verjetno veste, tvori nekje med 10 in 77 odstotkov prebivalstva, odvisno od tega, kakšen kriterij si za opisovanje verske pripadnosti pač izberemo. Vse so manjše. Ne? Tudi med manjšimi, ne vem, če veste, ne, imamo skupnosti, ki združujejo različne ali pa, no, pripadnike iste etnije po veroizpovedi, recimo bahajska skupnost, tudi v Sloveniji. V Sloveniji imamo bolj neformalno, vendar le že kar nekaj časa trajajočo skupnost pastorjev evangelijskih cerkva, ki so prišli iz Združenih držav Amerike. V Sloveniji imamo kar precejšno kitajsko skupnost in tako dalje. Skratka, zgodb, ne, drugi poudarek je, da je zgodb slovenskih več in vsaka nosi svoje posebnosti. Kar se pa naše islamske skupnosti tiče, pa mislim, da se v našo družbo vključuje zelo lepo, predvsem pa previdno, preudarno in modro. Vseeno bi ta osnovni, kaj svim, odnos, dinamiko, ne, vpetost opisal kot, kaj svim, kot nekaj, kjer se more še veliko zgoditi. Ne. Jaz tega sicer ne vem, ne morem vam dokumentirati s podatki, kot sociolog pa zelo verjetno predpostavljam, da se naša skupnost spreminja, ne, da islamska velika, da o njej
po vsej verjetnosti ne moremo več govoriti v stereotipih, kot so se uveljavili v naši okolici, ne prav, vse veste, ne, da gre za ne vem kako, socialno, ekonomsko in še kako drugače deprivilegirano skupnost, katere pripadniki se ukvarjajo po večini z storitvenimi ali gradbenimi deli in tako naprej. Ni res, ne, ni res. Druga in tretja generacija se šola, svoje mesto v družbi uspešno najde in delček tega se bo moralo slej ko prej odraziti tudi v njeni strukturi. Na strani države je treba vedeti, da predvsem dve stvari, da v tem trenutku, pa tudi sicer, nima nestrukturnih, pa tudi kadrovskih pogojev za to, da bi delovala samo iniciativno tudi na področju veroizpovedi. Do neke mere se tega tudi seveda ne počne, ker je vselej treba počakati na iniciativo sogovornika. Skratka, poglavitna dinamika, ne, v dialogu tudi z islamsko skupnostjo, ki se jo veselimo, je v tem, ne, da pravzaprav čakamo na formalne pobude, formalne predloge in formalne zahteve skupnosti, ki se spreminja, raste in se razvija. Hvala lepa za začetek. Gospod Neuzet Porič, tajnik islamske skupnosti v Sloveniji, vas bom kar prosila, če pokomentirate to, kar je zdajle gospod Lesjak povedal. Se pravi, če začneva na koncu, zakaj ni islamska skupnost v Sloveniji bolj, če uporabim en tak klingorinski izraz, bolj tišasta? Lepo vas pozdravljam vse skupaj in se zahvaljujem za povabilo, da danes sodelujem na tej okrogli mizi. Seveda to, kar gospod direktor Urada za verske skupnosti, dr. Lesja, govori, je tudi malo zavajajoče. Namreč, ko sem poslušal gospoda župana, je imel tako pozitivna stališča, pozitivne primere in tako naprej, in potem poslušam človeka, ki naj bi bil zadolžen za, recimo, da pomaga verskim skupnostim pri določenih zadevah, on začne kritizirati in to ni prvič danes, to je naredil tudi pred kratkim v Ljubljani, namreč islamska skupnost nič ne naredi, je zaprta in tako naprej. Jaz ne vem, ali mi res nič ne naredimo, ali nič ne delamo, ali pa gospod direktor ni informiran. Mi smo pred kratkim poslali tudi eno pobudo, recimo na Ministrstvo za pravosodje, ker imamo imama, ki že 3 leta na stroške islamske skupnosti opravlja duhovno oskrbo v zaporu na dobu, in smo prosili, da nam država vsaj pokrije potne stroške za tega človeka, ki tam odhaja, vendar smo dobili odgovor, da ni predvideni sredstev v proračunu oziroma ni predvideni sredstev za takšne dejavnosti. Namesto, da bi Urad za verske skupnosti pomagal pri tem, da bi, a ni to naša pobuda, ki smo poslali tudi to pismo v vednost direktorju Urada za verske skupnosti, da pomaga, da malo pospeši zadevo. Ne, mi smo dobili negativen odgovor. To ni bilo prvič. Takšnih pisem imamo mi v naši skupnosti kar nekaj. Mi smo, evo, ko danes je recimo tema migracije in tako naprej, smo leta 2007 prosili Ministrstvo za šolstvo, Ministrstvo za kulturo, da nam pomaga, da organiziramo tečaj slovenščine za naše imame. Seveda, mi smo to lahko plačali. To ni bil problem. Ampak smo želeli simbolno, da nam država pomaga pri tem, da pokaže neko pozitivno voljo, da pomaga islamski skupnosti, da se ljudje, ki največ delajo z našimi ljudmi, da znajo slovensko, da se lažje integrirajo. Vendar smo dobili od obeh ministrstev negativan odgovor in so rekli, da nimajo predvidenih sredstev. Torej,
mi imamo ogromno, ogromno dilem, ogromno odprtih vprašanj, ki jih vedno izpostavljamo, ampak očitno Urad za verske skupnosti želi, da mi pridemo in prosimo, da se nekaj naredi. To ne bomo nikoli naredili, ker to je naša pravica, da imamo recimo v osnovnih šolah, ali tudi srednji šola, da imamo recimo posebno prehrano za naše otroke. Nikjer v Sloveniji to ni rešeno. Da lahko prideš v neko šolo in rečeš, moj otrok ne je svinjsko meso, prosim, da mu zagotovite poseben obrok. To se v Sloveniji nikoli ne more, nikjer se ne more zagotoviti. Če si pa, če zahtevaš vegansko prehrano, potem, vegetarijansko, potem lahko dobiš. Torej, je ogromno teh vprašanj. Nimamo rešenih vprašanj pokopališč v Sloveniji. Potem duhovna oskrba v bolnicah, v nekih zaprtih zavodih je zelo, zelo slaba. Na Jesenicah imamo pozitivne primere. Gospod župan je ogromno naredil za skupnost, za muslimansko skupnost v na Jesenicah. Tukaj imamo rešen problem pokopališča. Ampak, če gremo samo skozi predor Karavanke, v Beljaku imamo recimo pozitiven primer, da je župan naši skupnosti, evo, da rečem bošnjaški skupnosti, muslimanski skupnosti, prispeval 200.000 evrov za nakup objekta. Mi smo tukaj obnavljali en objekt, izobraževalni objekt, ki je danes, nismo vse smo morali plačati. Torej, imeli smo podporo in župana in občine Jesenice, ampak ko smo prišli do konkretnih zadev, do recimo, ne vem, komunalnega prispevka, vseh služnosti, vse je to bilo treba plačati, nič nismo dobili brezplačno. Če primerjamo recimo neke občine iz Hrvaške, potem vidimo, da vse dobijo brezplačno, celotno infrastrukturo, za versko skupnost seveda. V Sloveniji to ni mogoče, ne samo na Jesenica, to ni mogoče nikjer v Sloveniji. Tako da, govorimo seveda o migraciji, ampak ne moramo primerjati današnjo migracijo teh migrantov, ki prihajajo iz afriških držav, o kateri smo slišali v prvem delu te konference, z migracijo naših ljudi, ki so prihajali v Slovenijo in tudi na Jesenice. Ta slovenska migracija je popolnoma nekaj drugega. Mi imamo nekako podobno, da rečem, zgodovinsko izkušnjo in so ljudje prihajali v Slovenijo, tudi na Jesenice, iz popolnoma drugih razlogov. Jaz sem tudi migrant. Prišel sem v Slovenijo na Jesenice leta 1988 in prišel sem v 5. razred osnovne šole. Pred 5 leti sem prebral knjigo o Zoranu Jankoviću, ljubljanskem županu, ki je prišel v Slovenijo leta 1965, tudi v 5. razred osnovne šole. Ne boste verjeli, ampak 99% so bile identične situacije. Če pogledamo tega dečka v Desklah, lansko leto, ki je imel ogromne težave, potem vidimo, da nekaj ne štima in da je treba tukaj veliko več narediti. Torej, ne samo pri nas, in ne vem, zakaj se vedno izpostavljajo muslimanski migranti, posebej v Sloveniji, ko govorim, ne govorim o Evropi, ampak o Sloveniji, ker vemo, da v Sloveniji so tudi drugi, ki prihajajo, torej in niso muslimani, so pa tudi migranti in potrebujejo pomoč. Tako da, seveda, mi smo najbolj številčni in smo najbolj izpostavljeni, ampak je ogromno težav, s katerimi se soočamo kot skupnost, torej, direktor urada pred kratkim pove, muslimanska skupnost se vključuje v družbo. Pred 5 minutami pove, ja, oni so naši, to je naša skupnost in tako naprej. Kako se potem lahko vključuje, če smo že tukaj? Torej, obstaja veliko teh nasprotij in tako naprej. Evo, da ne bom predolg nadaljevali. Dr. Lesjak, tudi edini predstavnik države, ste trenutno tule. Boste odgovorili? Ne, s gospodom pa res ne bom polemiziral. Ampak me pa zelo veseli, da tudi moje besede pa stališča prispevajo k temu, da predstavnik islamske skupnosti profilira, ne, svoje zahteve, predloge, ideje. To namreč potrebujemo. Ne. Jasna in pravilno usmerjena stališča. Ja.
Hvala lepa. Gospa Fejla Pašič Bišič, direktorica društva UP Jesenice. Društvo UP je tole most med pravno formalno potjo in pa socialnim vključevanjem migrantov. Danes boste predstavili dobre prakse, ste rekli. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Veliko čast in zadovoljstvo mi je, da konferenco gostimo ravno na Jesenicah, ki so pozitiven primer pozitivnih praks, ki spodbuja medkulturni dialog in je pripravljena na migracijsko politiko z nekimi nenehnimi izboljšavami in pa smernicami. Me pa žalosti ta prazna prva vrsta, ki je odraz slovenske politike oziroma tistih, ki so odgovorni za kreiranje migracijskih ukrepov, tako integracijskih kot migracijskih, ki je zelo enosmernen. Nekako odraža ravno to, o čemer bomo danes govorili, da je migracijska politika v Sloveniji zelo enosmerna in da politiki pridejo in povejo svoje in gredo. In zelo nepravično se mi zdi, da če smo lahko mi poslušali njih, da bi mogoče lahko tudi oni prisluhnili nam. Da, prihajam iz društva UP, sem Jeseničanka in v društvu UP se zelo močno zauzemamo za enake možnosti in enako obravnavanje in ne nazadnje poskušamo ta medkulturni dialog in pa multikulturalizem kot proces dvigniti na najvišji možni nivo. Se pa strinjam z gospodom Nevzetom Poričem, ko omenja, da islamska skupnost poskuša in nenehno teži k enakemu obravnavanju, a se žal ta neenakost vedno izkaže v primerjavi z drugimi verskimi skupnostmi. Muslimani smo v Sloveniji prisotni že stoletja in ne moremo govoriti o nekem novem družbenem fenomenu, temveč kot o avtohtonem prebivalstvu, ki kreira in soustvarja pravičnejšo k razvoju naravnano družbo, ki se zauzema za človeka dostojno življenje. In dokler bo multikulturalizem v Sloveniji nekako priveden na nivo folklore in pa kulinarike, potem ne moremo govoriti o enakih možnostih. Multikulturalizem kot proces, danes smo slišali, da predvsem o politični teoriji, kako zadeve tam stojijo, o idejah in smernicah multikulturalizma v integracijski politiki, medtem ko se v društvu UP pa zelo močno zauzemamo za dejansko stanje v družbi in pa v vsakdanjem življenju slehernega posameznika. Multikulturalizem modernih družb ljudje vidimo različno. Nekateri kot orodje za ustvarjanje enakopravne družbe, nekateri kot nevarnost in ustrahovanje in tako tudi vse njihove stopnje in pa modele. Dejstvo pa je, da o multikulturalizmu ne moremo govoriti le kot o integracijski politiki, temveč kot o dejanskem stanju, ki jo to večkulturnost tudi priznava. Danes se o tem zelo veliko govori in prav je, da se o tem zelo veliko govori, problem pa je v tem, da se na to ne odzove. Skratka, ko se pojavi problem v družbi, kot je današnji problem s sprejemanjem beguncev, če se ne bo civilna družba poistovetila z marginalizirano skupino in na problem odreagirala, tudi čustveno in ne zgolj razumsko, potem bomo lahko nenehno poslušali o tem, da je potrebno ukrepati, potrebno dati priložnosti in možnosti, da bo seja o tem marca 2016. In društvo UP kot nevladna organizacija, ki vso ustvarja most med vladnimi institucijami in nevladnim sektorjem, je na tem področju naredila že zelo, zelo veliko. In zato, ker smo nevladna organizacija in ki se to lahko privoščimo, se pravi krajši odzivni čas, več manevrskega prostora, več svobode in pa predvsem navezanost na to problematiko, ki nas boli, seveda. Slovenija potrebuje roke, noge, možgane, pridejo pa ljudje. V društvu UP smo tako razvili, izpostavila bom dva projekta, ki sta povezana s to tematiko. Seveda je teh projektov veliko več, ampak ta dva projekta sta pomembna zato, ker ta multikulturalizem in medkulturni dialog poskušamo
dvigniti na najvišji možni nivo. Projekta sta Razkrite roke in pa medkulturni dialog v slovenskih šolah. Skratka, Razkrite roke gre za dolgoletni izobraževalni, ustvarjalno izobraževalni projekt, ki pa je namenjen socializaciji in pa dvigu zaposljivosti ranljivih skupin, predvsem priseljenk z področja Zahodnega Balkana in pa Bližnjega vzhoda. Projekt je naravnan tako, da se v bistvu promovira tekstilno ročno delo in so vanj vključene ženske, ki jim je to tudi blizu. Skratka, gre za ustvarjanje in pa učenje iz nekega skupnega ljudskega izročila in pa dodajanje nekih sodobnih umetnosti v tisto tradicionalno. Skratka, sodobni izdelki, ki so zelo unikatni, ki prihajajo izpod rok teh žensk, postajajo prava blagovna znamka in ki njo društvo UP tudi zelo uspešno trži. Drugi projekt je pa, kateremu pa mi dajemo nekoliko več pozornosti, pa je medkulturni dialog v slovenskih šolah, za katerega se močno borimo, da pride v slovenski šolski kurikulum kot neformalno izobraževanje, pa je nekako pomemben pri kot vzpostavljanje modela pedagoških delavnic, kjer ustvarjamo mlade ambasadorje medkulturnega dialoga. V projekt je vključenih 23 konzorcijskih partnerjev, ki izpostavljajo odnose odprte interakcije, izmenjave in pa priznavanje in pa spoštovanja kulturnih vrednot. Kot sem omenila, zelo si prizadevamo, da ta projekt pride v slovenske šole, da se to tudi sistemsko uredi, da medkulturni dialog postane del slovenskega učnega načrta. Smo tokrat v projekt vključili osnovne in pa srednje šole in pa glavna dejavnost pa je, da poudarek projekta pa temelji na mladinski participaciji v neformalnem izobraževanju in pa izboljšavi kulturne, državljanske in pa socialne kompetence. Projekt je razdeljen v 4 sklope, vanj niso vključeni samo mladi, torej dijaki in učenci, temveč tudi mladinski delavci in pa šolski uslužbenci oziroma pedagoški delavci. Izvajamo urice medkulturnega dialoga v šolah. Preko 500 mladih je bilo v ta projekt že vključenih. Vsako leto dobimo 55 novih mladih ambasadorjev medkulturnega dialoga. Drugi sklop je usposabljanje mladinskih delavcev, pedagoških delavcev, šolskega osebja. Tretji sklop je spodbujanje dostopnosti umetnosti kultur. Organiziramo različne festivale, seminarije, okrogle mize, delavnice, razstave, ki so povezane s to tematiko. In pa četrti sklop, ki pa je namenjen promoviranju oziroma informiranju javnosti o tej tematiki oziroma prepotrebni nuji in našemu odzivu na to vprašanje. Hvala lepa. Magistrica Maja Radinović-Hajdić, direktorica Ljudske univerze Jesenice. Vaša Ljudska univerza se ukvarja z spodbujanjem socialnega vključevanja migrantov v okolje. Imate nekaj programov in dejavnosti, jih lahko predstavite. Ja, lepo pozdravljeni. Jaz pa bom govorila o priseljencih. Zdaj mogoče za začetek, jaz bi se zahvalila organizatorju, ki se je odločil to konferenco organizirati na Jesenicah, ker jaz vsekakor sem prepričana, tako kot župan, da Jesenice smo primer dobre prakse in da ne samo, da je dobro za tistega, ki primer dobre prakse izvaja, da lahko povedajo, ampak da se mogoče tudi kdo, ki se s takimi situacijami oziroma rešitvami še ni seznanil, iz tega kaj nauči. Poleg tega se mi zdi izredno pozitivno, pravzaprav, kako smo danes začeli tole konferenco. Ne? Mene so učili še, mislim, da na fakulteti, od širšega kožemu. Ne? In če smo v prvem delu govorili o politiki, o evropski politiki, o državni politiki, če smo govorili o nekaj več kot 700 ljudeh, ki ne bi prišli v Slovenijo in smo jih mogoče, nekdo jih je videl kot ljudi tam v čovnu, ki nam jih pokažejo po televiziji, nekdo jih je videl kot teroriste s puško, ampak zdaj smo pa na lokalnem nivoju. Zdaj pa mi nimamo več 700
beguncev, ampak imamo Jusufa, imamo Marijo, imamo Aido in to so tisti ljudje, s katerimi mi v lokalni skupnosti delamo. In o tem bi jaz rada danes govorila, o socialnem vključevanju, o razvijanju temeljnih spretnosti, temeljnih kompetenc, pravijo v moji stroki. V moji stroki vsi priseljenci sodijo v kategorijo ranljive ciljne skupine. Ne glede na to, pravzaprav, z kakšnega okolja prihajajo, kakšno izobrazbo imajo in tako naprej. Vsekakor ima vsak priseljenc problem saj z nivojem dveh temeljnih kompetenc. To je kompetence v slovenskem jeziku in pa socialne kompetence. Večina priseljencev ima pravzaprav probleme že z temeljnimi kompetencami, preden postanejo priseljenci, ko so še v svoji državi. Zdaj, vsak od nas se je srečal siguren z učenjem tujega jezika, ne? Pa ve, da učiti se tuj jezik v enem okolju, v razredu, v enem programu, pravzaprav še nič ne pomeni, ne? Imamo zelo veliko ljudi, ki odlično vladajo angleški jezik, ampak ko se pa srečajo z nekomu, s katerim bi morali govoriti angleško, pa od njihovega znanja nič kaj dost več ne ostane. In o tem bi jaz rada govorila, o primerih dobre prakse na Ljudski univerzi Jesenice. To se pravi, ko priseljenci pridejo v tečaj tujega jezika. So recimo na tečaju 2 uri, 4 ure mogoče na teden, potem se pa recimo, jaz rada konkretno govorim, potem se pa priseljenka iz Kosova vsak dan vrne v lastno okolje. V lastnem okolju ne govori slovensko. To se pravi, da v slovenskem jeziku ne napreduje. Če hodi konstantno v tečaj in nič ne napreduje, zdaj to ni samo problem izgubljanja sredstev, ampak je problem njene motivacije. Ne? Počas bo obupala, ne bo več hodila. Zaradi tega imamo in mi primere dobre prakse, tudi s pomočjo, seveda, tamle danes smo govorili o Ministrstvu za notranje zadeve in o njihovih programih, ko z vključevanjem prostovoljcev, recimo preko medgeneracijskega centra, omogočimo te priseljenki, da se recimo pa še dodatne 4 ure na teden z domačinko, če smem uporabiti ta izraz, pogovarja o slovenščini, se pogovarja o vsakdanjih stvareh, gresta skupaj v knjižnico, gresta skupaj na tržnico, gresta skupaj na prireditev in tam ta priseljenka ne samo, da razvija temeljno kompetenco slovenskega jezika, ampak razvija socialne kompetence. Če govorimo recimo spet konkretno o primeru starejšega priseljenca, ki mogoče niti ne rab več enih temeljnih spretnosti, s katerim se bo zaposlil, ampak če mu želimo pomagati pri socialnem vključevanju, kaj je tipično za tale večinski narod, ne vem, enega upokojenca, so te strinjali z mano, da hote enkrat na teden mogoče balinati v društvo upokojencev, ne? To se pravi, tega priseljenca pravzaprav pospremiti na en način vključiti v društvo upokojencev, kjer bo razvijal vse temeljne kompetence, kjer se bo socialno vključeval. Na drugi strani imamo pri večinskem narodu danes veliko število brezposelnih ljudi, visoko izobraženih diplomantov, ki ne najdejo službe, mogoče in veliko jih je, ki so pripravljeni brezplačno se vključiti v socialno integracijo priseljencev in pomagati, se z njimi pogovarjati, jih vključiti v družbo. Jaz ogromno govorim o odraslih. Isto velja za otroke. Mi imamo primere recimo spet v medgeneracijskem središču, ko pride priseljenska družina in pove, da otroku, ki hodi v osnovno šolo, ne morejo, ne znajo pomagati pri domačih nalogah. Mogoče eden od staršev, recimo oče, govori slovensko, ampak je cel dan v službi. Ko pride otrok iz šole, mu mama, ki govori samo lasten jezik,
ne more pomagati pri domačih nalogah. Mi vsi vemo, kaj to pomeni za prihodnost takega otroka, pa kako bo uspešen v šoli. V tem primeru spet v okviru medgeneracijskega središča nudimo pomoč, brezplačno pomoč prostovoljcev, ki temu otroku ne pomagajo se učiti matematiko, ampak pomagajo pri razumevanju, kaj je treba narediti za nalogo in podobno. O takih primerih dobre prakse jaz govorim pa v temu, da bi bilo dobro take programe razvijati naprej, ker pravzaprav sploh niso dragi. Rabijo samo eno voljo, eno, pa lokalno skupnost rabijo spet. To so tisti posamezniki, ki jih mi vidimo. To ni politika na nivoju toliko pa toliko priseljencev in beguncev. Ampak to so tisti, ki so v naši skupnosti in vsak od nas pravzaprav se lahko potrudi, da bo pomagal priseljencev pri pridobivanju temeljnih kompetenc in predvsem pri socialnem vključevanju. Hvala lepa. Gospa Andreja Vehar-Jerman, ravnateljica srednje šole Jesenice, boste verjetno kar nadaljevali, ker je gospa Radinovič-Hajdič končala. Vi pa imate zgodbe otrok, ki pridejo k vam na srednjo šolo in pa seveda zgodbo šole, ne? Kar pojasnite. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Ja, vse te zgodbe, ki smo na začetku slišali, no prve dva sta sploh naša dijaka, te dve zgodbi sta taki srečni. Niso pa vse zgodbe tako z lepim koncem. Ne. Treba se zavedati, da se dostkrat zgodijo takele situacije. Jaz bom kar dejstva naštela. Recimo, konec avgusta pride bodoči dijak na Jesenice, mogoče tukaj oče prej delal, mama z mlajšimi otroci ostane v bivši v domovini. Po možnosti, zdaj si predstavljate še situacijo tiste, ki ste mame tukaj, recimo, da je hčerka tukaj, pa sama z očetom, že tukaj to, da pogreša pač svoje, je že težko. Potem je to obdobje pubertete, vse te stvari. Ne? Tukaj gre za izjemno, izjemno občutljivo populacijo, ko je recimo pri nas, ki pri nas ravno v tem obdobju. In zdaj, se pravim, želela bi tudi jaz govoriti samo o lepih stvarih, ampak niso, ne, dejansko. Tako da, kaj se zgodi? Neznanje jezika dostkrat potem vodi recimo, ker pač ne razume, vodi v nemir posledično, ne. Pa potem, ker v nemir, pa že hitro pride do kakšne neumnosti in take stvari. Tako da, seveda, se potem to dogaja, ravno ko bi pa, pravzaprav mi pa na šoli, pa tako pa pogrešamo nekoga, ki bi bil lahko ves čas, vsaj na začetku tako, lahko prisoten. Recimo konkretno, kako smo letos rešvali pri nas na šoli, smo si pač glede, zdaj sem se pač izpostavila en problem, recimo z neznanje jezika, niso samo te stvari, ne. Da smo pač preko študentskega servisa zaposlili bivšo dijakinjo albanske narodnosti, ki je bila pač prvo pol leta v razredu in je pomagala profesorjem kot prevajalka. Res je, so tečaji za slovenščine za tujce, so 70 ur, pa dajmo si zamisliti slovenščina, pa dvojina, pa to je pred, ne, tako. Težka zadeva, ampak so, to so. Ampak v 1. septembra, v redu 2. septembra, gre smo osnovjo naprej, 2. septembra, 3. je že fino, če kaj razumeš, ne. Jaz se trdim, sama prihajam čisto učiteljskih vrst, ravnateljica sem sorazmerno zelo frišna, nič mi ne škodi, če se naučim, tudi jaz recimo po albansko šteti in to dejansko sem se, sem pozabila, imam pa na listku še napisano, no. Ampak recimo, to je tisti pristop, ki potem mrzka je doseže, ne. Poglejte, potem je tukaj gospod omenil tudi, pa gospod tudi znanje jezika staršev. Sodelovanje starši šola, izjemno pomen za uspeh dijakov naprej, ne. Tudi tukaj se ta primanjkljaj fejs pozna, ne. Mrzkaj se bi dal še izboljšati, no. To želim, to praksa v razredu je pa, a veste, jaz, ko pride kaj, ko bi rekla, ko so stvari mogoče malo bolj vroče, se stvari zelo, jaz imam zelo dobro izkušnjo s tistem, pa jo prakticiram že vsa leta, jaz sem jeseničanka, mi smo jeseničani. Tako da se s tem veliko doseže, no. Bom pa še kaj v pojedni priliki povedala. Hvala lepa.
Gospod Nevzet Porič, tudi nekaj morda istočnic je bilo v vseh teh govorih za vas. Gospa je naštela številne težave, s katerimi se srečujejo na primer v srednji šoli. Vi sami ste na začetku našteli en kup problemov. Kako pa vi vidite rešitev tega? In kdaj, seveda? Jah, mislim, da bi to morali vprašati odgovorne v državi. Kaj so rešitve, je težko povedati. Seveda pa, kot smo že slišali, na tej lokalni ravni je treba veliko več tudi narediti. Veliko delamo. Tudi mi v naši skupnosti veliko naredimo za takšne ljudi. Konkretno v Ljubljani imamo primere, da nas šole pokličejo in prosijo posebej za albansko govoreče otroke, da poskušamo pomagati pri prevodih, pri ravno to, kar smo zdaj slišali, ker se enostavno otroci ne znajdejo v teh okoliščinah. Mogoče je tudi način, da se, preden se otrok upiše v šolo, da mora iti skozi nek program učenja jezika, ker to je problem. 2. september je nova snov in potem samo dobimo slabe učence, ne morejo se naučiti tega, kar se od njih zahteva. In v nekaterih primerih je tudi dobro torej, da se naredi nek program, da se to sistemsko uredi, da otrok, preden se upiše v šolo, da mora končati nek tečaj jezika. Če gre se študirati recimo nekje v neko drugo državo, čigavega jezika ne poznate, morate najprej eno leto poslušati jezik in šele potem nadaljujete študij. Tako da mogoče je bilo tudi tukaj v Sloveniji smiselno o tem razmišljati. Seveda, jaz sem prišel iz Bosne in ne vem, 30% ali 40% razumem, ko mi nekaj reče v slovenščini, ampak če pride otrok iz albansko govorečega področja ali ne vem, celo nekega drugega, potem je zelo težko, ne razume nič in je on postavljen pod dejstvo in potem se pri njemu javljajo določene frustracije. Enostavno ne more, doživlja stres v šoli, zafrkavajo ga njegovi sošolci. Ogromno je tega. Jaz imam otroka 9 let, punčka stara, 3. razred v središču Ljubljane pred 15 dnevi, in rečejo sošolci, muslimani tukaj ne sodijo v to šolo. A veste, mislim, ona je odlična učenka, ima vse petke in slovenščine, govori odlično slovensko, torej samo po imenu mogoče se lahko prepozna, da ni, da je muslimanka in tako naprej. In rečejo, fantje, muslimani v to šolo ne sodite. Zaradi tega, ker mene vidijo, ko pridem po njo, včasih so me videli na televiziji, ko govorim za džamijo in vedo, da sem jaz musliman ali pa žena, ki nosi na glavno ruto in tako naprej. In zaradi tega ji rečejo potem, vi ne sodite v to šolo. Tako da lahko si predstavljate, kaj se dogaja z otroci, ki nimajo neke podpore. Seveda sva mi dva naredila skupaj ženo velik halo in sva to uredila v šoli, ampak ker sva vedela, kako se to naredi, komu je treba povedati, na kakšen način, ampak lahko si predstavljate, kaj naredi tista mama v desklah, ki so ji tistega fanta pretepali in tako naprej. Nič, samo joka doma. Torej, to so problemi, s katerimi se moramo soočati in mislim, da moramo veliko, veliko vsi več narediti, da bi bilo boljše. In tu smo pri medkulturnem dialogu na lokalni ravni, ne? Ja, vse, lokalna skupnost veliko naredi. Ampak šola je državna ustanova. In tukaj bi morala država veliko več narediti. Lokalna skupnost veliko naredi. Tukaj na Jesenicah imamo pozitivne primere, da naredijo različne programe z različnimi nevladnimi organizacijami, da ljudem pomagajo. Ampak mogoče je bilo bolj smiselno pomagati tistim, ki se sedaj pridejo. Ti, ki so prišli pred 30-timi, 40-timi leti, oni so že integrirani tukaj. Posebej, ko govorimo o muslimani, so prišli, so se integrirali, njihovi otroci so zelo izobraženi, imajo neko rešeno, da rečem, življenjsko situacijo, ampak država bi morala veliko več narediti. Gospa Maja Radinovič-Hajdič. Ja, mogoče bi se jaz kar na to ne navezala. Ne? Sicer zdaj ne bom o priseljencih govorila, zdaj bom pa v večinskem narodu govorila. Ne? Zdaj sicer najbolj zadnji rezultati raziskave PIAK
v Sloveniji o temeljnih sposobnostih odraslih sicer še niso objavljeni, a ne? Ampak vemo pa že ene osnove, pa tudi od prejšnjih govorijo o temu, da temeljnih sposobnosti nimamo prav posebej razvitih. A ne? In socialna kompetenca je ena od temeljnih kompetenc, a ne? Kar pomeni, da bi pa mogoče zdajle mi lahko rekli tudi kaj o temu, da pa ne bi govorili samo o pomoči priseljencem, ampak tudi o pomoči večinskemu narodu, da bo pravzaprav sprejel multikulturnost. Ne? To siguren je problem in jaz vam tudi lahko povem, da tist, kar sem prej govorila, zdaj iz luči priseljenca velja tudi obratno. Ne? To se pravi, tist recimo prostovoljc, kolikor je pripadnik večinskega naroda, se bo v interakciji s priseljencem, če drugega ne, tudi bo pridobil to socialno kompetenco in to je mogoče pomembno. Ne? To se pravi, da na eni strani razumemo tudi in moramo razumeti tudi če gremo spet malo na prvi del, ne, tist strah, ki nam ga ali politika ali kdorkoli vnaša proti priseljencem, mogoče tudi proti migrantom, če gremo še naprej, ampak da je naša naloga oziroma da moramo veliko energije vložiti v to, da bo pa večinski narod to zadevo sprejel, pa da se ne bo najdu nekdo, ki bo rekel nekomu, tukaj pa muslimani ne sodijo. Ne? Tako da vsekakor je treba delati tudi na temu še mogoče malo več. Ja, kar izvolite. V principu Slovenci so dobri ljudje. Problem so sistemske rešitve. Ja. Tukaj je problem. Slovenci so dobri ljudje. Naši ljudje živijo skupaj Slovenci, delimo skupen prostor. Ni nekih večjih težav v vsakdanjem življenju. Problemi so nekje zgoraj. Doktor Lesi, ja. Samo še en komentar. Skratka, ja, ko se pogovarjamo o socialnem vključevanju, integracijski politiki, je sistemsko to urejeno tako, da je to zelo enosmerno. Skratka, ogromno breme se naloži na te uboge priseljence, ki pridejo k nam, čim prej se naučiti slovenskega jezika, čim prej participirati na trgu dela in pa čim prej se socialno vključiti. Nikjer pa ni zabeležena tudi dolžnost mogoče večinskega prebivalstva, da se pripravi na prihod teh ljudi, da se mogoče se znani, izobrazi, usposobi na področju njihove kulture, njihovega mogoče verskega prepričanja. Skratka, to se odrazi potem v šolskem sistemu, ko dobijo učenca iz Kosova, s katerim ne vejo, kaj početi, in se potem pojavijo težave, v razredu ostali zaostajajo, zato ker se pozornost posveti temu otroku ali pa se temu otroku ne posveti dovolj pozornosti in potem ta otrok zaostaja. To se odrazi potem v politični participaciji, to se odrazi na državni, na lokalni ravni, skratka sistemske rešitve so tiste, ki bodo omogočile socialno vključevanje in to, kar mi počnemo kot nevladni sektor, mi odlično sodelujemo tako z Ljudsko univerzo, tako z občino, tako s srednjo šolo Jesenice. Naše sodelovanje je že dolgoletno in globoko in iščemo nenehno, iščemo neke izboljšave, ampak ko pa poskušamo to tudi sistemsko, nas pa nekako kar zelo hitro odrežejo. Skratka, nič v imenu muslimanov brez muslimanov, nič v imenu Romov brez Romov, nič v imenu invalidov brez invalidov. Doktor Lesjak, pravzaprav kar nekaj istočnic za vas, da smo govorili o medkulturnem dialogu v Sloveniji, kako pa poteka medreligijski dialog? To poteka prek vašega urada ali kako to zgleda v Sloveniji? Medreligijski dialog more po definiciji potekati med religijami, sami, med verskimi skupnostmi. Hvala lepa. Država sicer tudi kar tradicionalno že, no, zagotavlja nek prostor, kjer se verske skupnosti med seboj srečujejo. To je delo urada za verske skupnosti. Sem pa tja pripravi kakšen posvet, kakšno drugo prireditev, kakšen sprejem. In to je dejansko, no, ko bi rekel, najširša oblika srečevanja in
zelo kulturne komunikacije popolnoma vseh registriranih verskih skupnosti. Sicer je treba po medreligijskem dialogu povprašati verske skupnosti same, iz medijev razberemo, da predvsem krščanske verske skupnosti ne, na pobudo katoliške cerkve med seboj intenzivneje sodelujejo in da k tem pogovorom dovolj pogosto ne, verjetno pritegnejo tudi islamsko skupnost. Ali je sicer lahko vaš urad nekak medijator oziroma umestnik med željami, potrebami določene skupnosti, ne samo islamske in državo? Po opisu, vse veste, ne, vsak državni organ lahko dela samo tisto, ne, za kar je pooblaščen. Mislim, samo tisto, kar mu pač nalaga zakon. Ne. To, po čem razprašujete, sodi v obče človeško dimenzijo našega delovanja. Urad se tradicionalno, so ga verske skupnosti razumele kot vstopno točko ne, v državno upravo, v državni aparat in na ta način tudi posredujemo. Želje oziroma potrebe verskih skupnosti, ki se nanašajo na izrecno, ne, na področje verske svobode kot človekove pravice, pa sodijo v našo pristojnost. Ne, in te tudi z vso energijo, ki jo imamo na voljo in vsem pač kompetencam rešujemo. Naj samo povem še, da je vlada ravno minuli teden ustanovila svoj svet za dialog o verski svobodi, v katerem bodo predstavniki verskih skupnosti morda še nivo višje, lahko jasno, natančno in razločno povedale, kaj si mislijo o delovanju države, kaj potrebujejo in se z državo o tem tudi zelo javno in transparentno pogovarjajo. Hvala. Gospod Porič, se srečujete na terenu člani islamske skupnosti s kršitvami pravice do verske svobode? Ja, tega je ogromno. Mogoče bi o tem najboljše govorila gospa Pašič Bišič, ki ima na glavno ruto na glavi, ker recimo naše ženske, ki to nosijo, pridejo do razgovora, ko iščejo službo, naprej pa ne morajo. Torej, ko je delodajalec vidi, reče, ja, se pogovori z njo in vas bomo obvestili, ampak nikoli več ne pride do klica oziroma do neke resnejše ponudbe za delo. Torej, jaz ne poznam niti eno muslimanko v Sloveniji, ki ima neko dobro službo za glavno ruto, pa ne glede na izobrazbo. Torej, so zelo izobražene, ampak enostavno ne pridejo naprej. To je samo en primer, recimo, en primer kršitve verske svobode. So pa tudi druge, recimo, da ne moremo v nekaterih mestih pokopavati svoje umrle po predpisih, ki jih pač naša vera zahteva, je tudi kršitev verske svobode. Čeprav ne iščemo preveč, samo neko malo parcelo v sklopu obstoječega pokopališča, kot je recimo na Jesenicah, to že zdavno je rešeno, da bi lahko samo pokopavali svoje umrle, ampak tudi to si ne moremo zagotoviti. Problem cirkumcizije. Recimo, pred dvema letoma smo slišali varuhinjo človekovih pravic, ki je rekla, da je obrezovanje fantkov kaznivo dejanje. Torej, če to reče varuh človekovih pravic v Sloveniji, ki je zadolžen, da ščiti človekove pravice, potem vidimo, kje smo. Svinsko meso, torej v šola sem že omenjal, tudi to je nek problem, s katerimi se soočamo. O džami, da ne govorim v Ljubljani, hvala Bogu, zdaj smo to rešili, po 45 leti začeli graditi, upam, da ne bo več težav. Torej, samo en primer, da vam navedem. Ko smo reševali dostopno pot do džamije, ki jo bo kasneje uporabljala cela Ljubljana, torej, ko jo bomo zgradili, jo bomo morali predati mestni občini Ljubljana na uporabo, smo morali za eno služnost od Ministrstva za pravosodje dobiti torej pogodbo za služnost. To so tri male parcele, ki vse skupaj merijo 100 kvadratnih metrov,
po izračunu Gursa te tri parcele stanejo 2600 evrov. Ko smo mi zaprosili za služnost, da se naredi samo neka brežina, nam je država zaračunala 5600 evrov služnosti za petletno obdobje. A ni to kršenje človeških pravic, da rečem? Enostavno ne morete nič dobiti kot verska skupnost, ne da bi to plačali. Torej, mi nimamo neizobraževalnih inštitucij v Sloveniji, nimamo kulturne dediščine in iz tega naslova od države ne dobimo čisto nič. Dobimo samo povračilo za prispevke, ki jih plačujemo za naše zaposlene. To je, ne vem, 40% ali 60% za vsakega zaposlenega in to je vse. Karkoli zaprosimo, ne moremo dobiti. Torej, ne moremo kot verska skupnost kandidirati niti na enem razpisu, ker smo pač verska skupnost. Ustanovili smo kulturno izobraževalni zavod, ki je bil na zadnjih 5 razpisih zavrnjen, ne zaradi tega, ker je bil projekt slabo pripravljen, ampak zaradi tega, ker so zapisali recimo v odločbi, da je zmanjkalo sredstev, da bi dobil kulturno izobraževalni zavod. Torej smo najeli najboljše strokovnjake v Sloveniji, da bi nam pripravili ta projekt, ker smo mislili, da mi ne vemo, ampak smo bili zavrnjeni. Torej, ogromno je te stvari, o kateri se seveda lahko pogovarjamo. Doktor Lesjak, prosim. Ja, gospod Porič, lejte, prej ste se zelo razjezil, ko sem omenil to, da pričakujemo pobude, pa ne. Zdaj vam bom pa to demonstriral, ma blazno dobro namerno, v redu. Govorili ste o težavah vaših gospak in vsi orute. Ma mi o teh težavah ne vemo nič. A ne? Kje vi živite? Ja, to, če se vam to zgodi, potem imate na voljo inštitucijo varuha človekovih pravic, imate zagovornika načela enakosti in imate urad za verske skupnosti oziroma ministrstvo za kulturo, ki je zadolženo za področje verske svobode. Povejte nam, ne? Napište nam, sprošte postopek. Govorimo, pošiljamo varuhu človekovih pravic vse te pobude, nikoli, samo nas obvestijo, da so dobili in vedno pride negativno odgovor, nič ne morajo narediti. Ja. No, jaz vam bom povedal, kaj jaz vem o rutah. Ne? Pa vem, da je to področje, je se mi zdi, še prav posebej težavno, zato ker se marsikdo mu je neprijetno, se boji posledic, ne, in tako naprej, pa zaradi tega inštitucije, ki se s tem ukvarjajo, tega ne vedo. Ma jaz v službi vem v rutah samo to, da so me iz Primorske enkrat poklicali, kaj naj naredijo z učenko, ki nosi ruto, ampak sumijo, da ima noter v ruti nek listek, s kjer ga pač prepisuje pri kontrolni nalogi. Ne. Pa smo pol probali, ne vem, kako pač nekaj. Ampak to je vse, kar vem o tej problematiki. Ne? Se pa govori, pa pove, ne vem, kdo da je nekdo povedal, ki je od nekoga slišal. Ne? To so lahko kršitve človekovih pravic in če jih ne boste posredovali naprej, potem pač o njih ne moremo razpravljati. No, to... Gospod Lesjak, mi smo že zmatrani od tega posredovanja in negativnih odgovorov, tako da ne bomo več posredovali. Še jaz svoj komentar, da umirim strasti, skratka glede na to, da se pogovarjate na glavni ruti. Meni je zelo žal, da na glavna ruta, ki je tako zelo močen simbol in vizuelno znak ki, pripadnosti določeni religiji, torej govorimo o islamu kot takem, da se to na glavno ruto obravnava zopet kot ogrožajoče, kot nevarnost, ki poskuša nekako vplivati na neko večinsko kulturo, ki vlada in ima monopol. Jaz sem muslimanka in nosim na glavno ruto iz svojega verskega prepričanja in jo nosim kot krono, ne kot kletko in o tem zelo pogumno govorim in poskušam to nekako upeljati v svoj način življenja, ki se tke s kulturo večinskega prebivalstva. Skratka, to je moja osebna identiteta in ko človeku dovolimo, da ohranja svoj lastni jaz in osebno identiteto, potem imamo v tem človeku dobrega zaveznika oziroma prijatelja. Človeku, ki mu onemogočimo biti to, kar je, torej biti ženska z naglavno ruto, potem dejansko s to osebo lahko počnemo, kar želimo. Skratka, naglavna ruta v Sloveniji je problem. Problem pri zaposlovanju, problem pri izobraževanju, problem pri
aktivnem vključevanju v družbo. Zakaj? Zato, ker teh žensk, ki nosimo na glavno ruto, ni veliko. Drugo, zato, ker te ženske ne opozarjajo na krivice, ki se jim dogajajo in nimamo dejansko nobene statistike, ki beleži kršitev človekovega dostojanstva in človekovih pravic. In pa tretje, da ženske, ki nosimo na glavno ruto, se zelo hitro potem zadovoljimo z manj vrednim položajem v družbi. Te ženske lahko odigramo zelo pomembno vlogo v večverski slovenski družbi. In ne vem, zakaj se nam ne da te priložnosti in zakaj si moramo vedno na novo in znova prizadevati in boriti za tiste pravice, ki so nam dane. In potem človek, ki, oziroma oseba, ženska, ki sprejme ta svoj podrejeni status v taki družbi, ostane omejena. Ostane omejena tako na družbenem področju, kot na kulturnem, kot na političnem, kot na socialnem. In potem se pogovarjamo o socialnih problemih. Gospa Maja Radinovič-Hajdič, nekaj istočnic za vas. Ne? Ja, jaz bom zdaj probala čisto direktno na tole reagirati. Zdaj, na naši ljudski univerzi, ki poteka izobraževanje zdaj ali formalno ali neformalno, glede na to, da je veliko priseljenk oziroma je tudi veliko muslimank, mi sprejemamo ženske z na glavno ruto prav čisto tako normalno kot vse ostale. Jaz nisem slišala kot andragoški vodja še nikoli nobenega komentarja od mojega tako redno zaposlenega kadra kot učiteljev, ki so honorarci, da jih to moti. Tudi mislim, da ne bi prav dobro reagirala na to. Zdaj, kar se pa tiče, bom pa tudi direktno povedala, še zmeraj mislim, da so Jesenice primer dobre prakse. Mi smo sicer majhna organizacija, majhen zaposlovalc. Jaz še nikoli, ko sem govorila ženskami na razgovoru za službe, nisem naletela na nobeno z naglavno ruto, ampak zagotavljam kot Jeseničanka, pa še enkrat primer dobre prakse Jesenice, da jo ne bom obravnavala nič drugače kot pa vsako drugo. Pa bi spet, zdaj, da ne bo to, nekaj, to je sam posamičen primer, spet šla na tisto, kar sem prej govorila. Ne? To se pravi, da usposabljati, izobraževati za pridobitev socialne kompetence je potreba tako priseljence kot pa večinski narod. In mogoče, zdaj tudi, kaj jaz tole poslušam, smo na ta drugi del, zdaj v tem obdobju spet pa s temi bodočimi priseljenci pa begunci malo pozabili. Ne? Pa bi bilo dobro, če bi to sporočili zdaj tudi politiki, da ne bo zdaj problem samo v 700 beguncih, ki bodo prišli ali pa tudi ne v Slovenijo, ampak tudi v, da nam zdaj rekla, številke večinskega naroda. In bi bilo dobro, če bi razmislili še o tem. Gospa Vihar, kakšna pa je izkušnja pri vas na srednji šoli? Ja, na srednji šoli moram reči, da se dijakinje, če smo res samo na glavnih rutah, s tem nismo srečavali. Mame pa seveda pridejo na govorilne ure, pa so mislim, da čisto isto toplo sprejete, kot pa ostale. A pa se kaj pogovarjate s dijaki o tem, ali poteka na šoli, ne vem, pri katerem predmetu, ampak če sploh pri katerem, morda pri razrednih urah, pogovor o multikulturnem sobivanju, o migracijah in tako naprej, o tem, da smo ljudje različni, ne? Poglejte, tako skoro sem rekla, ne, jaz, to je tisto, kar sem prej rekla, Jeseničanka sem, ne, zrasla sem s tem gor in ja, poteka čist pri vsaki uri je to noter vpeto, dobro, predmeti sami so sociologija, tam je bolj to suhoparna teorija zadej, dejansko pa poteka čist pri vsaki pri vsakem predmetu. In to je tudi prav. Seveda je pa zdaj tako, nekaj je več, pri nekaj enemu profesorju več, pri katerem manj, tukaj je pa to. Gospa ravnateljica, mame so eno, ki pridejo na govorilne ure, drugo so pa recimo učiteljice. A bi vi sprejela kakšno učiteljico, recimo angleščine ali slovenščine, ki bi prišla na glavni ruti? Brez težav, vam pa zagotavljam, okay. Brez težav. Bomo poslali eno, da kandidiram. Brez težav. Samo potem se bodo starši uprli. Še jaz lahko? Ja, prosim. Ko smo raziskovali
pred leti, se ni tako daleč nazaj, ne, je bil tam po Franciji problem z burkam, no, in takrat smo, na to smo kar ponosni, v državni upravi prišli do odločitve, da se z modo ne bomo ukvarjali. Ne? No, ma, takrat smo raziskovali slovensko prakso, ma tudi med učitelji in smo naleteli na učiteljico, ki je mislim, da je bila v podaljšanem bivanju, ma, v dokumentacijo imamo spravljeno, ki je bila katoliška nuna, ne? In je v redovnih oblačilih hodila v šolo in pač je bilo vse v redu, pa čudovita učiteljica je bila, ne? Tako da jaz mislim, da tudi na podlagi tega precedensa, da ne bi smel biti nobenega problema, ne, s kakšno učiteljico z ruto na glavi. Jaz poznam primer novinarke televizije Slovenija, ki je seveda katoliška nuna in ne more nastopati v teh svojih oblačilih, ampak se mora civilno obleči. Torej, so tudi problemi na drugi strani. To je treba reševati in jaz mislim, da je Slovenija na dobri poti. Čas je za vaše vprašanje. Imamo kakšno vprašanje na Twitterju? Ne? Potem pa kar iz publike. Bi kdo želel kaj povprašati naše goste? Izvolite. Mi se zdi, da zaradi Rute ni problem delovno mesto. Ker delovno mesto, ne glede kako si izobražen, ne moreš dobiti v Sloveniji. Razen, če nimaš strica v Ljubljani in takoj bo te enega imel v parlamentu ali nek na enemu ministrstvu, bo te zaposlili lahko tudi svoje ljudi z Rutem. Žal pa tudi jaz imam benga strica, tako da tudi moji niso zaposleni, čeprav so fejst izobražen. Hvala. Hvala lepa. En kanček resnice pa bo v temu. Še kdo? Ne, to z naglavno Ruto je dejansko, če lahko sem pokomentiram, je tako, ne, muslimani ste dobrodošli, islam pa ne. Jaz pozdravljam to današnje srečanje. Sem Krsten Šutir, prihajam iz srpske skupnosti in prvi del današnjega posveta mi je bil všeč, čeprav smo se malo sprenevedali, še bolj se sprenevedamo, ko obveščamo javnost o teh 700 migrantov, ki niso bili niti na šolanju za teroriste, niti nimajo polne denarnice denarja, niti se prevažajo z letali. Tako da samo ni bilo priložnost, da bi reagiral. Vidim, da ta tema, zlasti v drugem delu danes, je v bistvu celotna slovenska tema in pripada vsem lokalnim skupnostmi Slovenije, ker so pač problemi dosti sorodni, neke je manj teh priseljencev, neke jih je več, oziroma državljanom Slovenije. Vendar pa slišali smo, da lokalna skupnost Jesenice, ki tudi istopa po procentu te populacije pripadnikov muslimanske veroizpovedi, da precej teh stvari naredi. Jaz imam občutek, da danes tu med nami tudi niso vsi poklicani ljudje. Mi veliko pričakujemo od Ministrstva za kulturu, od Ministrstva za šolstvo. To su inštitucije, podaljšana roka vlade, ki je seveda izvršni aparat, ki bi tudi morala po razno raznih pakti, po razno raznih zakoni urejati vprašanje, položaj in pravice pripadnikov manjšinskih etničnih skupnosti, kot se to imenuje. Imamo tu deklaraciju o temu priznanju, da ti ljudje u Sloveniji, te skupnosti in bošnjačka, in srpska, in makedonska, in albanska, in črnogorska obstajaju. Vendar mi nismo zadovoljni s temi koraki, ki se ne spreminjaju 20 let o financiranju teh združenj, teh korpusov, da ih to imenujem, tako da to nam dela sigurno tudi bošnjačkih skupnosti in tudi islamskih skupnosti, kot verski, ih moti in dela te težave, ker pač država vsega tega ne naredi, kar bi morala narediti, in stvari enostavno posplošuje. Slišali smo gospoda tajnika, gospoda sekretarja, kako se
dobri projekti enostavno mečejo v koš, da češ da ne zadovoljujo kriterijem, ne dajejo ciljne skupine, kot da niso zajete in tudi ne vidi se pričakovani rezultati. S tem se srečujejo te skupnosti, civilna združenja, da rečem tako, društva in bošnjačka, in srpska, in črnogorska, in makedonska. Se pravi, problemi so podobni, ja. Ne? Hvala lepa. Hvala lepa. Še kdo? Aha. Dobar dan, samo ena stvar, mogoče bi jo mogel povedati že prej, ko sem bil govor med govorci. Ja, Ministrstvo za notranje zadeve organizira v neredni bazi programe medkulturnega dialoga, ki so namenjeni senzibilizaciji, predvsem senzibilizaciji, ko bi šlo rekel, državljanov, društve, gostiteljice, da se lažje sprejemajo migrante. Priznam pa, da niso tako ciljno usmerjeni, da bi cikali samo na eno državo ali pa samo na eno religijo. In to mislim, da je tudi nerealno pričakovati, da se bo zgodilo. Hvala lepa. Potem pa bi vas kar prosila za zaključne besede. Gospod Tomaž Tom Mencinger, ste izvedeli, slišali kaj takega, kar vam bo prav prišlo pri vodenju občine? Ja, lahko rečem, predvsem debata je bila ta prava, bi pa rad nekaj mogoče še na številkah povedal. Občina Jesenice ima približno 23.000 prebivalcev. Od tega je polovico skoraj tistih kot neslovencev, ki so prišli na območje občine Jesenice. Od te okrog 40% je pa polovico Bošnjakov. Ampak to je posledica vlada, so z tega dela Bosne pač takrat prihajali delavci na področje občine Jesenice. Zato je mogoče določen odstotek preko Bošnjakov tukaj nekaj večji, kot je pa v bistvu v slovenskem prostoru. Ampak to je posledica takrat priseljevanja in pa vodenja tujcev, narekovaju z bivše Jugoslavije na področje občine kot take. Tako da, kleleke, je to zgodba, recimo, ki je pač taka, kot je, ampak lahko rečem, to, ki je večkrat omenjeno od vseh sogovornikov, ki poznajo to tematiko s področja občine Jesenice, da resnično se trudimo, da bi vsem maksimalno pomagali. Je pa to, tako, ki je gospod prej pred mano govoril, praktično tudi problem preko, da se stvari uredijo pač tudi na državnem nivoju ustrezno zakonodajo. Tako da jaz verjamem, da marsikatera verska skupnost ima takšne in drugačne ovire preko skozi to, ker ni podlaga potem v tem zakonu in to se je v praksi pokazal, da bo potrebno nekatere stvari tudi spremeniti. Hvala lepa. Dr. Lesjak. Jaz se vam predvsem zahvaljujem za povabilo. Nimam velikrat priložnosti videti tistega, kar je v medkulturnosti najlepše in najbolj kakovostno, to so lokalna okolja. Hvala lepa. Gospod Nevzet Porič. Gospod župan, jaz sem mislil, da je na Jesenice 20% Bošnjakov, 40 je ogromna številka. Govorili smo tudi o medkulturnem dialogu. Jaz mislim, da je ta medkulturni dialog leta 2008 umrl v Sloveniji. Ko smo predsedovali Evropski uniji, smo imeli leto medkulturnega dialoga in potem se nihče več ni ukvarjal s to tematiko. Torej, dialoga, jaz mislim, da več ni v Sloveniji pravega dialoga. Mogoče so nekateri delčki, ampak ni pravega dialoga. Seveda, ko pogledamo, samo še to za konec bi hotel povedati, ko pogledamo celotno slovenski javni sektor, vidimo, da v tem javnem sektoru Bošnjakov skoraj da ni. Absolutno ne. Srbi so še malo, ker so prihajali v Slovenijo v takratnih časih in so dobili določene pozicije, ampak mislim, da imajo tudi oni zelo težave. Tako da, zaradi tega pravim, da je vse to umrlo in treba je veliko narediti na tem, da tudi vključimo, integriramo Bošnjake, pa ne mi reči, da zdaj niso izobraženi, da nimamo izobražencev, to ni res, so izobraženi ljudje, ampak enostavno ne pridejo do določenih pozicij, funkcij, v lokalni samoupravi, ampak tudi na državnem nivoju. Tako da, Slovenija
bi se morala malo več odpreti. En moj prijatelj, ki živi v Kranju, dela v Ljubljani, je povedal, če Ljubljana želi postati svetovna prestolnica in če Slovenija želi postati evropska in, da rečemo, svetovna država v pravem smislu, potem se mora odpreti za drugačnost. Ne moramo biti tako zaprti in zahtevati, da se nekaj dogaja. Torej, odpreti se in omogočiti ljudem, da se tudi drugi integrirajo v določene skupine oziroma v določene sloje družbe. Hvala. Hvala lepa, gospa Maja Radinovič-Hajdič. Ja, jaz sem prepričana, da organizator današnjega dogodka organizira dogodek tudi zaradi tega, da bo Evropski komisiji kaj sporočil, ne? Pa bi jaz rada dala priporočilo oziroma da, če lahko potegnem jaz tudi kakšen zaključek, da pravzaprav rabimo več in nove projekte z področja razvoja temeljnih socialnih kompetenc, tako beguncev, kot pa tudi večinskih narodov. Se Evropska komisija namenja sredstva za to, ampak glede na ves razgovor, ki ga imamo, očitno še zmeraj premalo. Hvala lepa. Gospa Fajila Pašič-Bišič. Ja, tudi mene je malce presenetil ta podatek 40% Bošnjakov. Od polovice, ok. Od tega nič ravnateljev, nič učiteljev, nič zdravnikov, nič direktorjev. Zdaj pa imamo zopet neko sistemsko napako oziroma jaz teh ljudi ne vidim na nekih vodilnih položajih, mogoče zgolj v nek razmislek, ampak vsi tisti, ki pa si prizadevamo za, in pa spodbujamo to, ta kulturni relativizem oziroma kulturno, jezikovno in pa versko različnost, moramo postati glasnejši, zahtevnejši, do tega obstoja različnih kultur in pa njihovega enakega obravnavanja. Gospod Čepan, še enkrat, pojasnilo. Mogoče sem bil narobe razumljen, ne povem še enkrat. Od te številke 23.000 prebivalcev je cirka 40% tistih, ki so kot neslovenci, v narekovaju. Od teh 40% je pa praktično polovica, kar pomeni 20% Bošnjakov. Mislim, da sem zdaj razumljen bil, tako da se upravičujem, če bo kaj narobe povedan. Ja. Gospa Andreja Vehar-Jerman, še vaša zaključna beseda. Ja, jaz sem svoje želje tudi že povedala kot ravnateljica, bi se zelo želela, da bi lahko vsaj v nekem deležu lahko zaposlila osebo, ki bi pomagal reševati to problematiko, to je pa pač rešitev bolj sistemske narave. Ne? Ste na to upozorili ministrstvo za šolstvo, da bi si želeli... Sem še malo zelena bila, ne? V naslednjem šolskem letu vsekakor. Hvala lepa. Zdaj pa prosim še vodjo informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, magistra Klemna Žumra, da zaključi tole konferenco. Najlepša hvala. Spoštovani ugledni govorci in govorke, dragi gostje, mislim, da se je danes pokazalo, da je migracijska politika Evropske unije izredno vroča, aktualna tema in to ne samo za Slovenijo, ampak tudi za Evropo in za cel svet. Res sem vesel, da smo se o tem pogovorili prav tukaj na Jesenicah. Z govorci, ki to problematiko poznate, ker jo živite, in tistimi, ki na rešitve vplivate in o njih odločate. Pokazalo se je, da je tematika zelo kompleksna in hitro se lahko tudi razdelimo nazaj in proti in ostanemo na svojih bregovih. Ampak mi potrebujemo rešitve. To pomeni, da se bomo morali v Sloveniji dogovoriti za ena pravila, konkretno tukaj tudi za število beguncev, ki hočemo sprejeti, pa tudi o tem, kje bodo živeli, kdo bo za to plačal in kako jih bomo sprejeli. O tem se bomo morali dogovoriti skupaj, pa ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropski uniji. Le, če se bomo dogovorili in si, najprej mi v Sloveniji in potem v Evropi, med seboj pomagali, bomo lahko zagotovili pravice in življenjski standard, ki ga želimo. In ga omogočili našim otrokom in tistim, ki potrebujejo našo pomoč. Hvala vsem za vašo iskrenost, tudi glede težav, s katerimi se srečujete na Jesenicah. Mislim, da je že ta pogovor pokazal, da se moramo pri nas večkrat odprto pogovarjati. Konferenco smo snemali, in jo še snemamo, in jo nameravamo analizirati.
Zagotavljam vam, da bomo video posnetek celotne debate poslali vsem udeležencem, pa tudi vsem evropskim poslankam in poslancem iz Slovenije, pristojnim ministrstvom in drugim deležnikom, ki delajo na teh vprašanjih, tudi predstavništvo Evropske komisije v Sloveniji. Debata na temo migracijske politike EU in večkulturnega sobivanja pa se nadaljuje, kot smo slišali že naslednji teden. O njej vas bomo tudi sproti obveščali. Za konec bi se rad zahvalil županu občine Jesenice, Tomažu Tomu Mencingerju, občine, ki nas je danes tukaj zelo lepo sprejela, gospe Failiji Pašič Bišič za koordinacijo večkulturnega programa, ki nas zdaj še čaka, ravnateljici srednje šole Jesenice Andreji Vehar Jerman, ki je z odprtim srcem v času zaključevanja šolskega leta pripravila lep kulturni program, Radio Triglav, Gorenjski televiziji in drugim za sodelovanje, učencem osnovnih šol širom Slovenije, ki so pripravili razstavo, ki jo lahko tukaj ob strani vidite, na temo večkulturnega bivanja pod geslom Združeni v miru. Še posebej pa hvala ekipi informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, predvsem Carmen, Dejanu, Tadeju in Petri, ki so danes tukaj z nami, pa seveda moderatorki Romani Purkart. Zdaj pa ste vsi lepo povabljeni, da nadaljujemo s pogovorom, tudi ob manjši pogostitvi. In moram vam povedati, kaj zdaj sledi, še bolj natančno. Predstavili se nam bodo dijakinje in dijaki srednje šole Jesenice s projektom Balkanija. Kulinarične specialitete so pripravile priseljenke, ki so aktivno vključene v projekte in programe, ki jih izvaja društvo UP Jesenice. Postregle bodo z dobrotami Zahodnega Balkana in Maroka. Na odru se nam bo predstavil Zilhad Džananović, učitelj harmonike v glasbeni šoli Jesenice, in Sandra Ponjević, ki se nam bo predstavila z izvedbo sevdalink, bosanskih ljubezenskih pesmi, ki največkrat opevajo neuslišano ljubezen in hrepenenje. Sledile bodo tri sevdalinke, Moje majci, Kraj potoka bistre vode in Zaplakala šečer Džula. Pa še nekaj, takoj po kulturnem programu se dobimo pred vhodom v dvorano Kolperen, kjer ste vabljeni, da se nam pridružite, ko nas bo kustos muzeja popeljal na ogled Gornjo-Savskega muzeja. Hvala za ta bogat program, za vse vaše misli, ideje, predvsem konkretne predloge. Hvala vsem za udeležbo. Se vidimo spet kmalu. Srednjo šolo Jesenice obiskujejo Slovenci, Hrvatje, Bošnjaki, Črnogorci, Makedonci, Srbi in Albanci iz Kosova. Smo se dijaki 4. in 5. letnika ekonomske usmeritve odločili ustanoviti učno podjetje Balkanija d.o.o. Učna podjetja so navidezna podjetja, ki delujejo na državnem in mednarodnem trgu učnih podjetij. V teh podjetjih dijaki poslujejo kot v pravih podjetjih. Dejavnost podjetja Balkanija d.o.o. je spodbujanje harmonije med balkanskimi narodi in svetovanje pri poslovanju z državami bivše Jugoslavije. Naša glavna dejavnost je organizacija potovanj po državah bivše Jugoslavije in spoznavanje teh držav od kulture, kulinarike do načinov trgovanja s temi državami. Ker moramo za svoje podjetje organizirati tudi promocijo, smo se odločili, da se oblečemo v narodne noše teh držav in zaplešemo nekaj tipičnih plesov teh držav. Mi nismo pravi plesavci, prav tako še nismo podjetniki, smo le dijaki, ki se še učimo.